Si želite obnoviti hišo po svojih željah? Ali bi radi imeli veliko parcele? Ali želite biti v bližini wake parka? Danes imamo nekaj za vas. V spodnjem dupleku se nahaja samostojna hiša površine slabih 165 kvadratnih metrov, kar je popolna površina za bivanje vaše velike družine. Gre za zidano visoko pritlično stanovanjsko hišo z kletjo, prvim nadstropjem in mansardo. V njej je inštalirana elektrika, prav tako pa tudi vodovodna in KTV inštalacija. Priključena je na javno omrežje, ima pa tudi centralno kurjavo. Predstavili smo vam torej potencial gradnje božanske hiše po vašem okusu. Ne zamudite te priložnosti, pokličite in se naročite na ogled še danes.